Prej ste omenili kronično stanje za primer, recimo bolečina v desnem kolenu. A mogoče preden gremo naprej, naštejemo 5 najpogostejših problemov, ki jih rešujete z vašo AIKO metodo. Bolečina v hrbtenici ali pa bolezenska stanja hrbtenice, išias, težave s velikimi sklepi, sprav kolki kolena, ramena, komolci, glavoboli, migrene, težave z recimo delovanjem presnove, prebave, pa vse, kaj je povezano z dihanjem, sprav od apnej do smrčanja, astm, bronhitisov, težave z govorjenjem, težave z, to je še veliko več kot 5. Se je dobro, da pokrijemo, da se razstavljajo ljudje. Pa da se kdo tudi vse zajema. Ja. Izhaja iz tega, da pač, če hočeš določeno vedenje prilagoditi zahtevam okolice, prije do tega, da moraš razviti kronično zakrčenost nekje v telesu. Odvisno od stopnje te prilagoditve je ta zakrčen lahko večja, manjša, sam vedno pa vpliva na osnovne telesne funkcije, kot so gibanje, pa dihanje, pa delovanje energetskih sistemov, ki spreminjajo hrano, zrak pa vodo v, recimo, življenjsko energijo. Ker na koncu, če moraš prilagoditi vedenje, potem moraš tudi prilagoditi produkcijo življenjske energije, zaradi tega, da nisi moteč za okolico, ki zate nima časa, ker ena od stvari, na katerih temelji AIKO, je, da močno čustvo ustavlja čas. Zdaj, če živite v družbi, ki je obsedena s časom, oziroma ji primanjkuje časa, so močna čustva nezaželena, ker se že zelo zgodaj pokaže že pri vzgoji otrok, ki se jih uči, da pač ne komplicira, ne dramatizira, ne kaže nemočne ljubezni, nemočne privrženosti, ker jo bo nekdo izkoristil, če ne starši, bo pa nekdo drug. In pa prije do tega, da v bistvu se ustvari eno stanje, kjer so plitka čustva najbolj praktična za normalno funkcioniranje v sedanjem okolju, kar je pa v nasprotju z telesno strukturo in funkcijo, kar pa pripelje do tega, da oseba ima recimo plitko dihanje, plitko gibanje, ali ima pa zelo selektivno izraženo čustvo, da ne vem, joka lahko cel dan, če bi se hotel pa konkretno razjeziti, se pa ne zna, ker je pa spet nenaravno stanje, ki ga vodi v določena vedenja, ki mu pa spet definirajo, da lahko živi, da tako živi na najlažji način, vse ostale poti so pa veliko teže in se v bistvu gre v neko kolesnico, v neko špuro, in dokler gre po njej, je v redu, sam je pa s tem osnova človeka, ki je zelo širok sistem, ki je sposoben kombinirati neskončno število različnih ritmov, ga spremenimo v stroj, ki je pa sposoben dobro izvajati samo en ali pa 2 ritma, vse ostale pa niti ne. In to vodi v kronično zakrčenost, ki vodi potem pa v kronične probleme.